Predstavil vam bom vozilo Volkswagen Passat, letnik izdelave 2019, z 90 tisoč prevoženimi kilometri. Zašite zadaj, brez poškodb. Zadaj levo, prema, vzmet ter blažilnik, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, prema, vzmet ter blažilnik, vse odlično ohranjeno. Rezervoar za gorivo je brez poškodb. Zadnji spuščni lonec, prav tako brez poškodb, z zelo malo znakov površinske korozije. Zaščita podvozja, na levi ter na desni strani, vse v odličnem stanju. Prav tako ponjava pod motorjem, nepoškodovana. Spredaj levo, roka, končniki, manšete ter vzmetenje. Vse je odlično ohranjeno. Enako na desni strani, roka, končniki, manšete ter vzmetenje. Vse je v odličnem stanju. Prednji odbijač ima nekaj zelo majhnih površinskih praskic spodaj. Nič hujšega, drugače zelo dobro ohranjen. Platišče spredaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2019 s 5 mm profila. Prag vozila na levi strani v odličnem stanju. Platišče zadaj levo, prav tako brez poškodb, pneumatika letnik 2019 s 7 mm profila. Zadnji odbijač, odlično ohranjen, brez poškodb. Platišče zadaj desno, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2019, 7 mm profila. Prag vozila na desni strani je v odličnem stanju. Platišče spredaj desno, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2019, s 5 mm profila.